Presenečenja so del nogometne realnosti in boljšega obliža ligaške rane si nogometaši Dravinje ne bi mogli zalepiti, kot so si ga v sredo na pokalni tekmi, ko so na domači zelenici v Slovenskih Konjicah gostili ekipo iz Domžal. V drugem kolu so nepričakovano iz nadaljnjega tekmovanja izločili goste, ki na lestvici prve slovenske nogometne lige zasedajo visoko četrto mesto. Tekmo so sredine igrišča pričeli nogometaši Domžal, ki so si priborili prvo pravo priložnost v tekmi. V 15. minuti je po seriji kotov za goste prosti strel z okoli 30 metrov priboril Nedž Skubic. Izvajalec Mato Šimunič je meril za las mimo desne vratnice domačega gola, ki ga je tokrat branil Aleks Urh. Minuto zatem je sledil prvi poskus domačih. Po prodoru Pristovnika in posredovanju Topiča je žoga končala v desnem kotu, ki ga je za domače izvajal Dario Šmitran. Z glavo je poskusil Nemanja Boljanović, vratar Zabret je zanesljivo ohranil gol nedotaknjen. Pritisk domačih se nadaljeval. V 17. minuti je Jernej Črenak z polovice igrišča podal pred rob kazenskega prostora Tadeju Kotniku, ki je z roba kazenskega prostora uspel v stilu najboljših mojstrov okroglega usnja neobravljivo poslati žogo v desni kot nemočnega vratarja Domžal, Gregorja Zabreta. 1-0 za Dravinje. V 19. minuti prosti strel z Dravinje z leve strani. Predložek na prvo vratnico, kjer je žogo sprejel Urban Čander, ki pa mu ni uspelo zadeti mreže gostov. V 22. minuti poskuza Domžale, Šimunović močno z okoli 25 metrov, vratar Urh je žogo zanesljivo ujel in ohranil gol nedotaknjen. 24. minuta, za Dravinjo Šmitran iz kota z desne strani pred vrata, kjer je žogo s pestmi izbil vratar Zapret. V 28. in 29. minuti še dva poskusa Domžal. Dvakrat iz kota Šimunović, prvič z leve, branilec Dravinje Črenak je žogo zanesljivo izbil iz kazenskega prostora. Drugi poskus je bil z desne, žogo je na 11 metrih sprejel Ivan Knezović, ki pa je žogo poslal preko gola domačega vratarja Urha. 41. minuta. Še zadnja priložnost gostov za izenačenje. Z dobrih 20 metrov poskus Kubica, žoga za las mimo desne vratnice domačih vrat. Prvi polčas, ki ga je sodnik Bukovic podaljšal za 1 minuto, se je končal serijo rumenih kartonov zaradi grobih prekrškov. Najprej Skubic zaradi prekrška nad Črenakom, nato pa še nogometaša Dravinje Primož Pristovnik in Tadej Gaber zaradi prekrškov nad Skubicem. Drugi polčas so sredine pričeli domači igralci. V 47. minuti so gostje in Domžali izvajali stranski avt na desni strani polovice Dravinje. Šimunović je z glavo podaljšal do Osmanaja, ta pa je z desne strani z okoli 13 metrov sprožil proti vratom mimo daljše vratnice. 50. minuta. Prekršek nad Črenakom okoli 35 metrov od vratom Žal. Urban Čander se je odločil za neposredni strel na gol, žoga je končala v rokah vratarja Zapreta. Malo potem se je ulil dež, kar je še dodatno otežilo igro na Konjiški Dobravi. Očitno to domačih igralcev ni zmedlo, saj so v 57. minuti uspeli vodstvo povišati na 2-0. Dolga podaja na polovico Domžal, najhitrejši pri žogi Tadej Kotnik, ki je potegnil mimo Remsa sam do gola in premagal nemočnega vratarja Zabreta. V 62. minuti zopet poskuza Domžale. Hitra akcija na polovici Dravinje. Žoga je preko živca prišla do Osmanaja, ki je sam krenil proti vratom. Poskus podaje v sredino se ni šel po načrtih, saj je žogo pred Goranom Vukom izbil domači nogometaš Simon Klokočovnik in ohranil domači gol nedotaknjen. 66. minuta. Živec ponovno v kazenskem prostoru do Osmanaja, ta pa do Topiča. Na 14 metrih so ga pri poskusu strela na gol zaustavili domači nogometaši, po presoji glavnega sodnika Bukovca brez prekrška. Žoga je na desni prišla do dobrovoljca, ki je poslal predložek na drugo vratnico. Strel na gol z 5 metrov Vuka, ki pa je meril naravnost v domačega vratarja Urha. V 67. minuti še drugi rumeni karton za goste, tokrat je porumenel Liridon Osmanaj. V 71. minuti je uspelo gostom izid znižati na 2-1. Gerič z desne strani odličen predložek pred vrata Dravinje, kjer je bil najvišji Knezović, ki je z glavo žogo zabil gol. Uspešna realizacija je gostom dala krila, nogometaši Dravinje so se posledično potegnili v obrambo in do konca tekme poskušali ohraniti minimalno prednost. 77. minuta. Nevarnost pred domačim golom. Z 10 metrov Ivan Knezović na srečo Dravinje mimo gola. V 79. minuti z 16 metrov močan strel na gol Dravinje Dejana Gerića. Strel so uspeli domači branilci blokirati.
Žoga je nato na desni strani prišla do dobrovoljca, ki je poskusil s predložkom na drugo vratnico, žogo pa so domačini odbili v kot. V 84. minuti zopet vroče pred domačim golom. Gerič ponovno pošilja predložek v kazenski prostor, kjer je z glavo streljal Osmanaj. Vratar Urh je bil na mestu. 85. minuta. Topič predložek na vrh kazenskega prostora, Knezovič je žogo preusmeril do Živca, ki pa je 16 metrov streljal preko gola. Ob koncu srečanja še zadnja priložnost za Dravinjo. V 87. minuti prosti strel na desnem robu kazenskega prostora. Gosak v prvi kot zadel je le zunanji del mreže. Zadnja priložnost za izenačenje za Domžale v 89. minuti. Živec s kota z leve strani, slabo posredovanje vratarja Urha, ki je žogo izbil do Geriča, ta pa je žogo namestil Vuku, ki je z 16 metrov sprožil v spodnji desni kot domačih vrat. Žoga je zletela za las mimo gola. V prvi minuti sodnikovega podaljška še četrti rumeni karton za Dravinjo. Zaradi nešportne poteze ga je prejel Aljaž Naglič. Glavni sodnik Miran Bukovic je po podaljšku 4 minut označil konec tekme. Dravinja se je uvrstila v tretje kolo pokala Slovenije.